lepo pozdravljeni na novinarski konferenci, na kateri se bomo predstavili kandidati Slovenske ljudske stranke, ki kandidiramo v prvem, četrtem in petem volilnem okraju 8. volilne enote. Maja Babič-Lindič, Rok Zver in Jasmina Opec-Vrož. Sedaj pa predajam besedo kandidatki Maji Babič-Lindič, ki kandidira v petem volilnem okraju 8. volilne enote ali drugače imenovana Murska Sobota. Lepo pozdravljam v mojem imenu. Sem Maja Babič-Lindič, kandidatka Slovenske ljudske stranke. Kandidiram v petem okraju v volilnem okraju Murska Sobota 2. Po izobrazbi sem magistra vrstoslovja. Delam in združujem živim v Celju. Trenutno pričakujemo še novega družinskega člana. Sem mestna svetnica v mestnem svetu mestne občine Celje in tudi aktivno sodelujem v domačem svetu v Bakovci. Sem pa drugače odvetnika. Tako kot se lastoke vsako leto vračajo svoje mesta, se tudi jaz vračam v rodno Prekmurje, da kot bodoča poslanka in bodočna Prekmurka postavim pokrajino v Muri na pravo mesto. V Slovenski ljudski stranki jasno povemo, da Slovenija ni samo Ljubljana. Zato se bom zavzemala za centralizacijo države. Menim, da je zelo pomemben prenos državnih nalog na lokalne skupnosti. Potrebno je vzpostaviti dinamično razmerje med državnimi organi in organi občin. Občinam je potrebno zagotoviti stabilne finančne vire za njihovo delovanje. Prav tako se bom zavzemala za dvig rodnosti. Slovenska družina mora znova postati osnova naše družbe z davčnimi razbremenitvami družin in s pobudami za nova rojstva bomo le tako ustavili izumiranje Slovencev. Zakaj Slovenska ljudska stranka? Slovenska ljudska stranka smo prva in prava izbira. Vse smo stranka izkušenih ljudi, ki smo že na lokalnem nivoju dokazali, da smo vredni zaupanja. Zato vas vabim na volitve, da je prošli številko 16. Hvala. Hvala lepa. Zdaj pa vabim k predstavitvi Roka Zvera, kandidata, ki kandidira v prvem volilnem okraju 8. volilne enote oziroma po domače lendavskem volilnem okraju. Sem Rok Zver, prihajam iz Turniša, kandidiram pa v kraju Lendava. V prostem času kolesarim, ker uživam ob delu v družinskem vinogradu. Zakaj kandidatura? Ker smo kot država vse cilje relativno hitro dosegli, je generacija, ki je trenutno na političnem parketu izgubila smer, izgubila kam bo smer, v bistvu ne vemo, kam bo smer našo državo naprej. In zato rabimo zdaj novo energijo, široke debate, pogled iz večjih zornih kotov, da si postavimo nove cilje. Zakaj ljudska stranka? Ker se ljudska stranka, Slovenska ljudska stranka, kot prva pred 30 leti z zdravo kmečko pametjo začela zapostavljati političnemu enoumju. Ker temelji na tradicionalnih slovenskih vrednotah in ker je sestavila svežo, močno ekipo, ki bo prispevala svoj delež pri določitvi novih ciljev. Kako je, ko ni Slovenske ljudske stranke v parlamentu, se je videlo v zadnjih 4 letih, ko je bilo tam zelo malo zdrave kmečke pameti in so bile odločitve bolj tako. Zato je glas za SLS pravo odločitev za več zdrave kmečke pameti v parlamentu. Kot poslanec se bom zavzemal za regionalizacijo in decentralizacijo Slovenije, da bo odločanje bliže ljudem, da bomo sami odločali o stvarih, ki se nas res dotikajo, da ohranimo čisto naravo, naše največje bogatstvo, to je vodo, zemljo, da bodo tukaj lahko živele še naslednje generacije Slovencev in da znižamo davčno obremenitve plač, da bodo podjetja lahko delala, živela, da bodo lahko nudila slovenskemu delavcu boljše plače in več delovnih mest. Hvala. Hvala lepa.
sama pa kandidiram v četrtem volilnem okraju oziroma po domače rečeno Gorički volilni okraj. Kot poslanka v prejšnjem mandatu sem se prvotno zauzemala za razvoj Prekmurja in s tem mislim tudi nadaljevati. Vemo, da se je takrat predčasno mandat končal in da je veliko nalog ostalo nedokončano. Zauzemanje za Prekmurje in pa za izboljšanje pogojev za delo in življenje v naši domači regiji bo tudi moja prioriteta v naslednjem mandatu državnega zbora. Po izobrazbi sem univerzitetna diplomirana pravnica, trenutno pa se ukvarjam največ z najintenzivno posvečam področjem zaposlovanja, demografskih sprememb in medgeneracijskega sodelovanja. Sem podpredsednica Slovenske ljudske stranke, mestna svetnica mestne občine Murska Sobota, tudi članica sveta vlade Republike Slovenije za aktivno staranje in medgeneracijsko sodelovanje. Kot poslanka se bom torej zauzemala za nadaljni razvoj domače regije, za prenos institucij in odločanja iz Ljubljane nazaj v Prekmurje. S tem bomo tudi povečali kvalitetna delovna mesta v Prekmurju in pospešili razvoj gospodarstva, kmetijstva in turizma. Za dostojno življenje vseh generacij, kamor spadajo mladi, zauzemanje, da bodo mladi lahko imeli stanovanja, da bodo pokojnine višje, da bodo delavci dobili boljše plače, boljše delovne pogoje. Nadaljevala bom tudi z svojim bojem za dokončno ureditev davčnega položaja delavcev migrantov in pa seveda za razvoj in pa dostop do zdravstvenih, kvalitetnih zdravstvenih storitev za vse državljane Republike Slovenije. Potem tudi spodbujanje razvoja gospodarstva, kmetijstva, turizma, odprava administrativnih ovir, hitrejše pridobivanje različnih soglasij in dovoljenja. Potem spodbujanje povezovanja lokalnih pridelovalcev na Goričkem in pa reforma krajinskega parka Goričko v smeri, da bo predstavljalo večje koristi za ljudi. Razvoj cestne, komunalne, športne, turistične infrastrukture, vemo, da celotno Goričko še danes ni pokrito z internetom. To, če želimo razvoj Goričkega, je prvi pogoj, ki ga moramo doseči, pa spodbujanje delovanje društev kot nosilce razvoja kulturne dediščine, zdravega življenjskega sloga in varnosti, torej da bodo naša društva turistična, gasilska, športna, ki jih imamo, lahko lažje delovala. Če zaključim z cilji Slovenske ljudske stranke, na nedeljskih volitvah je torej samo eden. To je ponovni preboj v slovenski parlament. Mi smo prepričani, da nam bo to uspelo, da se bomo vrnili v slovenski parlament in da bomo zelo kompetenten in močen partner v prihodnji vladi. Želimo si vlade, ki bo razvojno naravnana in ki bo videla pred seboj naloge, ki jih mora opraviti na področju cele Slovenije. Tudi v Prekmurju, da se bo enakomerno lahko razvijala celotna Slovenija, da ne bomo govorili o tem, da se mladi iz določenih regij, kot je tudi Prekmurje, izseljujejo. Mi si želimo take vlade, mi želimo v take vladi tudi zelo intenzivno delovati z ciljem, torej, da bodo vsi ljudje v Sloveniji lahko dostojno živeli. Na tem mestu pozivamo vse Prekmurke in Prekmurce, da se v nedeljo udeležijo volitev, odločitev v njihovih korakih v rokah. Ljudje bodo tisti, ki bodo v nedeljo odločili, kakšno vlado, predvsem pa kakšno Slovenijo si v naslednjih letih želijo. In mi si želimo, da čim več ljudi prije na volitve in da to svojo željo tudi izrazi. Toliko z naše strani, sedaj sem pa na razpolago za vaše vprašanje. Ja, sem vam vprašanje. Izvolite. Za to reorganizacijo Krajinskega parka Goričko, kako predstavljate ljudi? Ljudje veliko govorijo o tem, da recimo, če želijo kakšne investicije delati, da postopki trajajo leta in mesece in da morajo za določeno soglasje celo pošiljati v Ljubljano na ministrstvo in različne agencije. Zdaj, če že imamo Krajinsko parko Goričko in če ljudje potrebujejo za to, da lahko nekaj razvijajo, neka soglasje, dovoljenja, bi o tem morali odločati v Prekmurju, ne pa da potem vse potuje v Ljubljano, da se tam odloči in potem se to vleče mesece in leta. In so recimo take primere, da so recimo zaželeli razvoj nekih turističnih kapacitet na Goričke, pa so leta morajo čakati na neka dovoljenja soglasja. V tem smislu, da bo hitrejše, da bo bolj bliže ljudem in pa da ne bo 1000 metrov, to se ne da, ono se ne da. Mi smo prepričani, da se vedno da najti rešitve, da na ene strani lahko spodbuješ gospodarstvo in kmetijstvo, pa sočasno ohranjaš tudi naravo. Če ne, pa se vam zahvaljujemo za obisk in vas vabimo na kavo zunaj pod kostanje. Hvala lepa.